No, tukaj vidimo takšen zunanji oltar v taki stranski prizidani lopi. Služil je temu, da so sem prihajali razni romari in zlasti tukaj tudi obhajali kar zunaj svetomašo. Značilno je bilo, da so sem na spodno slivnico prišli ob raznih semenjih in posebej počastili prvaka apostolov Petra in Pavla in se tudi tukaj Bogu priporočali. Danes prihajamo k sveti maši bolj z avtomobili, nekako se je izgubil čut za tisto pravo romanje. Lahko pa je spodbuda tudi morda, tudi takšen oltar, ne, da bi radi vsej kdaj med letom pa peš šli k sveti maši, da bi še bolj se zavedali, kako nam Bog prihaja naproti, kako je potrebno, da tudi mi naredimo en korak, da smo bliže našemu Bogu. Morda je zelo narobe, če skočimo kar tako mimo grede k sveti maši, ne da bi se zavedali, da se tukaj obhajajo najvišje skrivnosti. Če človek pa res greš k Bogu po neki poti, si vzameš čas, da greš že k sveti maši, je to lahko lepa priložnost, da se na sveto mašo tudi pripraviš in jo v globini srca doživljaš. Bogu hvala, skupaj preživljamo s tukajšnjimi župljani, lepe svete maše in nas vse skupaj bogatijo, ter nam ulivajo novega smisla in upanja. V Grosupljem imamo štiri pokopališča, okrog vsake podružne cirkve, pa tudi pokopališče Resje, kjer počivajo naši pokojni in čakajo vstajenja. Glejte, vsako pokopališče je svet kraj, kjer se tudi moli, kjer se tudi posebej s spoštljivostjo zre skrivnost vstajenja. Zlasti je lahko vsako pokopališče in vsak grob tista postaja, kjer se verni človek ustavi in ne le spomni svojega pokojnega, ampak v sebi živo obudi Jezusove besede, jaz sem vstajenje in življenje. Morda povem samo izsek iz zgodovine Grosupeljske župnije, ko so pred 10 leti blagoslavljali mozaik v župnijski cerkvi svetega Mihaela, je pater Rupnik dejal, ko boste žalostni in boste imeli mrtve v svoji sredi, ko boste doživljali, da je smrt blizu vas, takrat prihajajte pred Jezusa, glejte mozaik v župnijski cerkvi in se spomnite, grob ni edina postaja in zadnja postaja človekovega življenja. Tudi vidimo, da so grobovi danes kar lepo okrašeni, ljudje se pripravljajo na praznik vseh svetnikov in glejte, tudi lepo urejeni grobovi kažejo, da se zavedamo, tukaj ni naše zadnje mesto. Naše zadnje mesto je pri Bogu in grob kot tak nas lahko spomni, lepo urejen grob, ne pretirano, ampak lepo, skromno urejen grob nas lahko spomni. Življenje bo zopet usklilo, kajti to, kar je umrlo, ne more večno obležati v zemljo, v zemlji, ampak bo usklilo v novo življenje. Naj nas morda tudi ta sveti kraj, to pokopališče in tudi ostala pokopališča spomnijo, kako nas Jezus čaka in nas želi povesti v skrivnost svojega večnega življenja. Morda naj bo tudi ta kraj, kraj, ki nam vliva novi smisel v življenje, kajti, če se zavedamo skrivnosti smrti, ki za vsakega hočeš nočeš enkrat pride, če se tega zavedamo in gledamo tudi v luči večnosti, moramo v življenju izbirati tiste vrednote, ki nekaj štejejo in jih tiste postaviti potem tudi na pravo mesto. Morda je lahko tudi pokopališče zgovorno znamenje uprit temu.